Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, cenjeni gostje, dragi inovatorji, podjetniki, obiskovalci, vsi, ki razumete pomen njihovih dosežkov in jim zato stojite ob strani, lepo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli na že 9. slovenskem forumu inovacij, ki smo ga letos pomenljivo naslovili z besedami, z idejo do odriva. Prisrčno pozdravljena tudi spoštovana gostitelja, vršilec dolžnosti direktorja javne agencije Spirit, gospod Tomaž Klemenc in gospa Sabina Kolenc, generalna direktorica direktorata za podjetništvo, konkurenčnost in tehnologijo na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo. Slovenski forum inovacij, ki poteka pod okriljem Spirita, javne agencije Republike Slovenije za razvoj podjetništva, inovativnosti, investicij, razvoja in turizma, ob finančni podpori Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, že 9. leto zapored posveča svojo pozornost izvirnim rešitvam, ki se porajajo slovenskim inovatorjem, ter tudi spletanju vezi med njimi in poslovnim okoljem. Pri iskanju inovativnih rešitev nedvomno največ štejejo pogum biti drugačen, razmišljati drugače in ustrajati pri tistem, kar se zdi dobro in prav, čeprav bi se marsikomu morda zdelo narobe. Šteje pa v poslovnem okolju nedvomno tudi občutek, da je na strani, ki jo navadno označujemo s pojmom država, nekdo, ki te razume in ti pomaga, ko je to zares potrebno. In ravno zato Slovenski forum inovacij že 9. leto zapored izpostavlja pomembno vlogo inovacij pri razvoju slovenskega podjetništva. K besedi zdaj z veseljem in spoštovanjem vabim našega gostitelja, vršilca dolžnosti direktorja Javne agencije Republike Slovenije za vzpodbujanje podjetništva, inovativnosti, investicij, razvoja in turizma, gospoda Tomaža Klemenca. Hvala lepa. Spoštovani udeleženci, inovatorji, cenjeni gostje, dobrodošli na slavnostni otvoritvi Slovenskega foruma inovacij in podelitvi nagrad najboljšim avtorjem. Z veseljem ugotavljamo, da je Slovenski forum inovacij na svoji razvojni poti pustil dober in prepoznaven pečat med inovatorji, podjetniki ter ostalo domačo in mednarodno javnostjo. V vseh teh letih se je prireditev razvila v osrednji slovenski praznik inovativnosti, kar ne nazadnje dokazuje tudi 1542 prijav, ki smo jih v vseh teh letih dobili v ocenjevanje. Inovativnost družbe je izziv. Brez inovativnosti ni napredka in tudi ne rasti. Inovativni posamezniki in skupine, ki svojimi idejami, izdelki ali storitvami spreminjajo svet na bolje, so temelj razvoja družbe in zagotavljanja kakovosti življenja nas vseh. Vsi skupaj pa smo tisti, ki se moramo naučiti prepoznati dobre projekte in poslovne rešitve, ter jim nuditi ustrezno podporo. Od invencije do inovacije pri razvoju novih rešitev oziroma produktov, ter pri aplikaciji le-teh v proizvodno in končno pri njihovi prodaji. Zato je rdeča nit letošnjega dogodka komercializacija kot temeljni dejavnik inovacijskih aktivnosti, ki vpliva na vse stopnje inovacijskega procesa. Sporočilo letošnjega foruma inovacij je, da je že samo idejo treba oblikovati tako, da mogoče nastanek novega ali razvoj obstoječega produkta ali storitve in ob tem upoštevati možnosti tržne realizacije, torej imeti v mislih tudi potrditev na trgu. Šele s prodajo novega produkta ali storitve bo proces razvoja dobil ustrezno potrditev. Inovativnost naj postane del poslovnega restrukturiranja podjetij in instrument za hitrejše odpravljanje poslovnih in finančnih težav, s katerimi se še vedno srečuje pretežni del slovenskega gospodarstva. Podjetja, ki namenjajo posebno pozornost inovativnemu potencialu, ki znajo ta potencial uveljaviti na trgu in ga pred tem ustrezno zaščititi, so konkurenčnejša, lažje vstopajo na nove trge, hitreje povečujejo prihodke in ne nazadnje so profitabilnejša. Letos je ocenjevanje za predstavitev na 9. slovenskem forumu inovacij sodelovalo 144 inovacij. Med prijavami so bila zastopana raznolika vsebinska področja, največjih je bilo z področja izobraževanja, ekologije, informatike, medicine, logistike, športa in energetike. Zanimiv je tudi delež interdisciplinarnih prijav, ki vsako leto narašča.
Danes in jutri bo predstavljenih 47 inovacij, najboljših inovacij, in sicer 33 proizvodov, 10 storitev in 4 poslovni modeli. Med najboljšimi jih je že več kot 60% v fazi izvedbe oziroma realizacije. Med temi pa je 8 inovacij, ki po mnenju ocenjevalne komisije še posebej izstopajo in jih bomo tudi nagradili. Programska paleta 9. Slovenskega foruma inovacije je zasnovana raznoliko. Dogajanje je razdeljeno v 2 vsebinska sklopa, ki bosta potekala usporedno in sta namenjena različnim ciljnim skupinam. V okviru poslovno-inovacijskega programa so vsebine namenjene tistim, ki želijo uspešno komercializirati svojo invencijo oziroma realizirati podjetniško idejo. Mednarodni program pa bo postregal z vsebinami za tiste željo porasti na globalnih tržiščih. V 2 dneh prireditve se bo tako odvilo več kot 36 predavanj in okroglih miz. Pred poslušalci se bo zvrstilo 92 govorcev, brezplačna svetovanja bo v poslovnem, tehnološkem in mednarodnem stičišču izvajalo 50 strokovnih svetovalcev, pri čemer pričakujemo kar nekaj tisoč obiskovalcev. Del programskih vsebin v okviru letošnjega dogodka smo pripravili v sodelovanju z Javno agencijo za raziskovalno dejavnost. Jutrišnji popoldanski programski sklop bo tako namenjen predstavitvi znanstvenih dosežkov z področja tehnike. S tem elementom želimo gospodarstvu približati uporabne znanstvene dosežke, saj je povezovanje, kot veste, znanosti in gospodarstva še kako nujno potrebno, še posebej v časih, ki živimo. Slovenija je, če imamo v rokah samo meter, morda res majhna dežela, vendar pa so v slovenskem prostoru že od nekdaj nastajale pomembne inovacije. Saj se spomnite koščene piščali iz divjih bab, pa znamenitega ladijskega vijaka Jozefa Resla in matematičnih dosežkov Jurija Vege. Kar nekaj nagrajenih inovacij iz preteklih let je svojo zmagovito inovativno filozofijo uspelo doseči velik preboj na tujem. Tudi njihove zgodbe o uspehu nam dajejo motivacijo za nadaljnje delo in dokazujejo, da smo Slovenci resnično inovativen narod. Ob tej priložnosti bi se vsem inovatorjem in inovativnim podjetjem želel zahvaliti za pomemben prispevek k tej prireditvi. Brez vas in vaših inovacij, idej tega dogodka ne bi bilo. Ne bi bilo pa tudi napredka družbe in rasti gospodarstva. Se zahvaljujem za pozornost. Hvala. Najlepša hvala, spoštovani, za vaše besede in za to, da ste nas spomnili, kar zares šteje v življenju. Zato, da dobre ideje ne ostanejo samo na papirju ali v glavah posameznikov, pa je zaslužno tudi Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo in zato zdaj z veseljem in spoštovanjem na oder vabim magistrico Sabino Koleša, generalno direktorico direktorata za podjetništvo, konkurenčnost in tehnologijo. Z nami bo med drugim podelila tudi videnje o pomenu komercializacije inovacijskega procesa, kar je, kot smo slišali, rdeča nit letošnjega foruma. Spoštovane gospe in gospodje, cenjeni inovatorji, inovatorke, gospodarstvenice, gospodarstveniki, cenjeni gosti, lepo pozdravljeni. V veliko čast in veseljem je, da lahko sodelujem na uradni otvoritvi Slovenskega foruma inovacij, tega izjemno pomembnega dogodka tudi za gospodarstvo. Ta dogodek je odlična priložnost, da pokažemo, kaj v Sloveniji znamo, kaj zmoremo, da pokažemo svoj potencial. Inovacije, ki so tukaj predstavljene, pa tudi tiste, ki to niso, so dokaz, da v Sloveniji ne smemo biti tako črnogledi, tako kritični, da imamo potenciale in je čas, da javno spregovorimo o učinkih in zgodbah o uspehu. Inovacije so gonilo razvoja gospodarstva. To, da se Slovenski forum inovacij letos odvija že devetič in da so že 9. leto zapored predstavljene nove ideje, novi poslovni modeli, novi izdelki, nove storitve, kaže na to, da v Sloveniji imamo znanja in potencijala dovolj. Verjamem, da ste tisti, ki ste tukaj na svoji podjetniški poti naredili pomemben korak, da ste inovativni, da ste storili nekaj več. Nekoč je kitajski filozof Lao Tzu dejal, 1000 milj dolgo potovanje se prične z enim samim korakom. S tem prvim korakom inovacij ste dokazali, da imate svoj pogum, da ste uspešni,
vendar to ni dovolj. Naslednji korak je vsekakor vztrajnost. Za uspeh ni dovolj, da se pokažejo v bistvu inovacije samo na tem mestu. Pomembno je, da jih znate tudi komercializirati. To je tudi rdeča nit Slovenskega foruma inovacij v letošnjem letu. Prenos znanja je v bistvu tisti, ki je ključen. Ključno je, da inovacije zaživijo na trgu. Vsi vemo, da trg se danes razvije izjemno hitro, da smo kupci vedno bolj zahtevni, nekatera podjetja, nekateri posamezniki temu zgolj sledijo, vendar so predvsem pomembni tisti oziroma uspešni tisti, ki nekako vidijo v teh hitrih spremembah priložnosti za uspeh, priložnosti za svoje poslovanje in priložnosti za rast. Tega, da v Sloveniji smo zelo uspešni v povečevanju števila patentov, znanstvenih člankov, tega se na ministrstvu zavedamo. Manj uspešni pa smo v uporabi novega znanja in komercializaciji. S tem namenom smo se tudi pri zasnovi nove perspektive zadali za cilj, da povečamo delež inovativno aktivnih podjetij. Skratka, podpirali bomo dobre projekte, tiste projekte, ki imajo tržni potencial, spodbujali bomo sodelovanje med inštitucijami znanja, gospodarstva, ne glede na panogo. Pripričana sem, da se strinjate, da podpora dobrim projektom pomeni večji učinek glede rasti gospodarstva, glede dviga dodane vrednosti in zaposlenosti. Z načrtovanimi ukrepi nameravamo doseči celosten in usmirjen pristop razvoja. Skratka, podpirali bomo celotno verigo prenosa rezultatov raziskav v tržne proizvode in gospodarsko rast. To je ključno tako za inštitucije znanja, za gospodarstvo, za državo, kar Slovenija potrebuje. Kot rečeno, država se bo z različnimi ukrepi trudila vam stati ob strani. Vaš uspeh je seveda odvisen od vas samih. Želim vam, da izkoristite svoje potenciale, da znate prepoznati tudi potenciale drugih. S skupnimi močmi nam bo gotovo uspelo. Današnji forum je vsekakor dokaz, da to znamo, da zmoremo. Želim vam uspešno mreženje in hvala za pozornost. Najlepša hvala za vaše modre in dobre misli. Ja, inovacijski potencial Slovenije je zares velik. To dokazuje razstava izbranih inovacij, to dokazuje uspeh raziskovalnih in izobraževalnih ustanov v mednarodnem okolju in dosežki podjetij, ki z lastnim znanjem enakovredno konkurirajo globalnim svetovnim igralcem. Zato je pomembno biti drugačen, misliti drugače in delovati drugače. Frane Milčinski-Ježek, katerega stoletnico rojstva slavimo letos in neverjetno je, kako so njegove misli aktualne tudi v naši tukajšnji zdajšnosti, je zapisal, da je v življenju treba iti malo na levo in malo na desno, ker je čisto na sredi ponavadi pretesno. In danes nas bo s pesmimi božala Ježkova vnukinja Nana Milčinski. Če bi jo napovedala samo kot Ježkovo vnukinjo, bi ji gotovo naredila krivico, saj kljub svojim rosnim letom že postaja velika umetnica in bodo gotovo tudi otroke njenih otrok, če bodo nastopali, napovedovali kot Nanine vnuke. Danes nam bo zapela ob spremljavi Jožija Šaleja in sicer najprej pesem z naslovom Zaljubi se v življenje, preden vija vaja vnje, pravi Nana in dodaja glavo nucaj, ne komavce. Vse se ruva, suva, drenja, ko da jaz bez lala srenja. Pahni, mahni, le užgi ga, svet je prva zvezdna liga. Mal potrpne, zgubi nade, čak da skira umet ti pade. Če pa odveč je potrpljenje, pa zaljubi se v življenje. Če zaslužim, rad bi novce,
glavo nucaj, ne komolce, ne hitite, ne drvite, divjo jago na profite, za dva groša fantazije je za dosti bogatije, da resnica bo kar sanje, če se zaljubiš v življenje. Zaljubi se v življenje, zaljubi se, zaljubi se, zaljubi se v življenje. Glej, kako življenja reka, brez koristi ti oteka. Potok časa se ne ustavi, tako kot z nafto se napravi. Zbrihtaj se in pamet v roke, kupi srečo na obroke in zaljubi se v življenje, preden vija vaja vanje. Zaljubi se v življenje, zaljubi se, zaljubi se, zaljubi se v življenje. Zaljubi se, zaljubi se, zaljubi se v življenje. Zaljubi se, zaljubi se, zaljubi se v življenje. Zaljubi se v življenje. Hvala, Nana, tudi za besede zbrihtaj se in pamet v roke, kupi srečo na obroke. In zdaj bomo nagradili tiste, ki bolj kot komovce nucajo glavo, kot je tudi pela Nana. In sicer, kot je dejal že gospod Klemenc, med 144 popolnimi prijavami se danes in jutri na razstavi inovacij predstavlja 47 najboljših. Med temi najboljšimi pa je strokovna komisija izbrala najboljše. In letos bomo s priznanji nagradili kar 8 največjih inovacijskih potencialov. Zato na oder zopet vabim gospoda Tomaža Klemenca in magistrico Sabino Koleša, da bosta podelila ta priznanja. Skratka, čas je za najboljše in vsem v zadnjem delu tega prostora sporočam, da na mesto klepetanja raje uporabite svoje roke in jim zaploskate. Spoštovani in spoštovane, najprej bomo podelili posebno priznanje za najboljšo inovacijo startup podjetja. In sicer priznanje prejme podjetje Sestran Plus za inovacijo AirTower, inovativno, pasivno, klimatsko napravo. Iskreno čestitamo. In hkrati, ko ste prišli na odar, se opravičujem, ker sem vašemu imenu dodala en S, to pa zato, ker ste tako super. Torej, nagrado prejme podjetje Setran Plus, kot sem že dejala, za inovacijo AirTower, inovativno, pasivno, klimatsko napravo. Prvi na svetu so razvili notranjo pasivno klimatsko napravo, ki ne potrebuje zunanje enote, hkrati pa prihrani več kot 90% električne energije, ker hladi na pasiven način. Avtori inovacije so Rok Lončarič, Srečko Kneževič in Tomaž Potrč. In Roka Lončariča prisrčno pozdravljam na odru in ga kar takoj vabim pred mikrofon. Gre za zares super inovacijo, prosim, povejte nam nekaj več. Hvala za nagrado. Zdaj pa zamislite si vroče poletje. Zunaj res pripeka, vi pa v pisarni in noter hladnih 23 stopinj. Vi v polni delovni vnemi, nobenih težav, vse to se lahko zgodi tudi na drugačen način. Torej skoraj brez porabe električne energije.
seveda, če uporabljate naše pasivne klimatske naprave, ki so primerne za poslovne prostore, hotele, bolnišnice, javne ustanove, praktično za vse zaprte prostore. In sedaj, ko se boste letos ponovno spomnili na nas, ko bo zelo vroče, se spomnite na to veliko skrivnost, ki sem jo danes odkril. Torej, Cooling Ino, Setran Plus, hvala tehnološkemu parku, hvala Hekovniku in vsem, ki podpirate startupe. Hvala. In najlepša hvala vam ter še enkrat iskrene čestitke. Spoštovani in spoštovane, nadaljujemo s podelitvijo priznanja za najboljšo storitveno inovacijo. Prejme pa jo podjetje Epilog in sicer za inovacijo Atlas Pick by Glass. Iskreno čestitamo. Avtori inovacije so Epilog d.o.o., Atlas Pick by Glass pa je informacijska rešitev, ki v skladišču omogoča popolnoma prostoročno delo. Torej, prostih rok boste brez papirjev, terminalov, slušalk, a s popolno informacijsko podporo. Sem prav razumela vašo inovacijo. Izvolite pred mikrofon. Zahvaljujem se za tole priznanje. Mi se ukvarjamo z informacijsko tehnologijo v skladiščih. Svojim strankam pomagamo, da so hitrejše, da vejo, kje imajo blago, da so njihove odpreme točne, pa tudi, da imajo sledljivost v skladišču. Zdaj, za svoje delo uporabljamo informacijske terminale. To zgleda podobno kot tale telefon, s tem, da je večji in težji. Vklopljen je preko radijskega omrežja v sistem in seveda skladišnik na tak ekran dobiva navodila, preko črtne kode pa potrjuje, kaj je dejansko naredil. Težava tega je, da ena roka trpi in seveda ta roka, v kateri držiš svoje urodje. In seveda zato smo prišli na idejo, smo že dolgo razmišljali, kako bi se osvobodili, kako bi osvobodili roke. In seveda smo prišli na idejo, da zato uporabljamo očala. Na trg so prišla očala Google Glass in mi smo jih uporabili za naše namene. Torej, proces deluje podobno, s tem, da navodila prihajajo na očala, potrjevanje, kaj je delavec dejansko naredil, pa se izvaja s pomočjo urejene kamere. Mi ocenjujemo, da bo na ta način delal v skladišču za približno 25% hitrejše, delali bomo prostoročno in mi pravimo, da Pick by Glass osvobaja roke skladišnika. Najlepša hvala, spoštovani gospod Damjan Širca, direktor podjetja Epilog. Mislim pa, da bi nam vaša očala prišla prav še na kakšnem drugem področju v življenju. Še enkrat iskreno čestitamo. Gospe in gospodje, cenjeni gostje, naslednje posebno priznanje pa gre v roke inovatorju za odličnost uporabnosti ustvarjalnih industrij. In sicer priznanje prejme podjetje Quadrofoil za inovacijo Quadrofoil, energetsko učinkovito plovilo prihodnosti s podvodnimi krili. Avtori inovacije so Quadrofoil d.o.o., gospod Marjan Rožman, Simon Pivec, Ermin Kosovel, Klemen Tavčar in Miloš Velimirovič. Prisrčno pozdravljeni, dobrodošli, vam iskreno čestitamo zaradi svoje oblike in podvodnih kril. Quadrofoil ne povzroča valov, ter omogoča varno in udobno vožnjo tudi ob razburkani vodni površini. Kot prvi na svetu so z inovacijo omogočili uporabnikom izjemno adrenalinsko doživetje letenja na vodi. To, gospod Marjan Rožman, zveni zelo futuristično. Prosim, razložite nam tako, da bomo vsi razumeli. Ja, zelo preprosto je bilo reči približno takole. Doma imate sesalec, ki ima približno takšno moč, kot ima naš motor na našem plovilu. Vsedite se na njega, pa poskušajte z njim leteti. Letenje je sicer skoraj nemogoče, vendar le nam je uspelo, da se lahko vsedeta dva na takšno plovilo in celo letita nad vodo. Meni se zdi nemogoče, da bi ženske letele z metlami, kaj šele s sesalniki. No, bomo poskusili v naslednji inovaciji tudi kaj na tom temu razmisliti. Skratka, gre za plovilo, ki omogoča danes z svojim presežkom oblikovanja
pleni vse trge, na kjer smo se pojavili. Ne bomo več veliko razlagali o plovilu, lahko ga pogledate še na filmu, v zadnjih dneh se veliko o njem govori. Morda bolj zanimivo je to, kar je bilo rečeno, ali smo uspeli s komercializacijo. Danes lahko rečemo, ja, smo. Imamo 7 naročil plovil, prihajajo praktično dnevno na eni strani, na drugi strani nam pa se pojavlja vsaj 150 trenutno dilerjev, ki želijo prodajati širom sveta naše plovila. Skratka, vsem inovatorjem in vsem ostalim, ki ste tukaj, je na nek način to spobuda. Pri nas osebno smatramo, da to vsi, ki za nami stojijo v vseh teh letih, tudi včasih že obupnih razmer iz takšnih ali drugačnih razlogov, so na nek način danes za tem priznanjem in za to komercializacijo na trgu, ki se dogaja, dosegli svoje cilje in potrditev svoje vere v to, kar smo kot redki na svetu verjeli, da to zmoremo in da to lahko uspe tudi v eni majhni Sloveniji. Hvala lepa vsem, ki ste verjeli v nas. Hvala. Hvala lepa, iskrene čestitke za odlično komercializacijo vaše inovacije in vam želimo čim več prodanih letečih sesalnikov. Spoštovani in spoštovane, sledi podelitev priznanja za najbolj inovativen poslovni model oziroma proces. Priznanje pa prejme podjetje Domel in tudi razvojni center Nela za inovacijo EC Puhalo Ultimate 1000. Iskreno čestitamo, povejmo še, da so avtori inovacije, kar izvolite na oder, avtori inovacije Gašper Tušek, Marjan Kavčič, Igor M. Bonča, Janez Urh, Gregor Mohorič, Peter Štraus in Damjan Pintar. Inovacija predstavlja novo produktno skupino v okviru obstoječe palete Domelovih puhal za vgradnjo v kompleksne stroje in naprave. In gospod Lojze Demšar bo to razložil še podrobneje. Hvala lepa. Najlepša hvala za priznanje. No, pri nas menimo, da je za uspešnost inovacije potrebno izpolniti 2 pogoja. Prvi je internacionalizacija, drugi pa kompetentna, motivirana ekipa. Internacionalizacija pomeni, da raziskovalci hodijo po različnih novih trgih, kjer črpajo ideje za nove zamisli, kjer dobivajo nove izzive. Kompetentna, motivirana ekipa pa je za naše pojmevanje skupek lastnosti, s katerimi pridemo do najboljšega rezultata v čim krajšem času in pri tem seveda uživamo. Uživamo pri delu. No, potem konkretno inovirano puhalo, če malo pogledamo z tehničnega vidika, tehta 3-krat manj kot konvencionalne rešitve, s tem, da je učinek pri pretoku zraka bistveno boljši. No, na koncu pa pride čas žetve in v času žetve smo mi ponovno na trgu, kjer z veseljem predstavljamo naše rešitve in jih nudimo našim bodočim kupcem. Kupci za konkretno inovirano puhalo pa prihajajo predvsem z področja zobozdravstva, medicine, laserske tehnologije in gorivnih celic. Naj povem, da v razvojnem centru Nela in v Domelu izpolnjujemo oba potrebna pogoja za odličnost inoviranja, torej internacionalizacija, pejtov svet, pa kompetentna, motivirana ekipa. Naj ljudje uživajo pri delu. Hvala lepa. Hvala lepa vam in vaši ekipi, torej želimo še naprej veliko užitkov. Spoštovani in spoštovane, zdaj pa bomo podelili priznanje za najboljšo inovacijo raziskovalne inštitucije. Priznanje pa prejmeta Biotehniška fakulteta Univerze v Ljubljani in Silva Produkt za inovacijo Super hidrofobna površina lesa. Iskreno vam čestitamo. Hvala. Avtori inovacije so Miha Humar, Boštjan Lesar, Nate Staller, Mojca Žlahtič in Gregor Rep. In gospod Miha Humar, vaša inovacija, če sem prav razumela, omogoča, da iz navadnega lesa dobite slovenski tik z najširšo možnostjo uporabe. Drži? Tako je. Ja, z malo znanja, po bistvu z veliko sodelovanja med industrijo pa gospodarstvom. Tudi jaz bi se najprej želel zahvaliti komisiji, da so bile naše inovacije izbrana kot med eno boljših inovacij. In res, namen naše inovacije je, da predelamo les, ki v bistvu, ki ga v Sloveniji preraste več, kot ga lahko porabimo, v izdelek s čim višjo dodano vrednostjo.
In ena od aplikacij, kjer je v bistvu še nudi možnost rasti rabe lesa v relativno velikih količinah, je ravno gradbeništvo. V ta namen moramo pa porabiti les, ki ima relativno dobro odpornost na različne dejavnike razkroja in v Sloveniji tega lesa mi nimamo, ne, prav veliko na voljo. In v preteklosti smo ta problem reševali predvsem z uporabo biocidnih pripravkov, považali smo les iz tropskih krajev, temu pa danes uporabniki niso več prav hudo naklonjeni. Zato iščemo druge rešitve, okolju prijaznejše, s katerimi bi lahko izboljšali ciljne lastnosti lesa. Zdaj pravijo, da so enostavne rešitve najboljše in ena naša rešitev je relativno enostavna in s kombinacijo obdelave lesa z voski in termično modifikacijo lahko res iz lesa smreke, bukve, tudi drugih lesnih vrst dobimo material, ki je super odporen, ki ima primerljive lastnosti, kot ga ima les tika ali pa merantija. In ta les lahko uporabimo za izdelke z najvišjo dodano vrednostjo, kot je na primer gradbeništvo, razne fasadne obloge, kopalniško pohištvo, parketi, zunanji, notranji. Največja prednost te inovacije pa je, da če bi nekdo želel ta produkt proizvajati sam pri sebi doma, recimo industrijske proizvodnje ali pa recimo manjše obrtne podjetju, zato ni potrebna prav hudo velika investicija, da lahko iz smreke, bukve dobimo recimo tik, material, ki ima primerljive lastnosti iz tika. Ne? Tako da je to naš namen, naš dosežek. Najlepša hvala in iskreno čestitamo. Hvala. Zares iskreno čestitamo vsem prejemnikom priznanj, zdaj pa sledi podelitev posebnih priznanj trem najboljšim inovacijam po mnenju komisije. Gospe in gospodje, cenjeni gostje, laskavi naziv, tretja najboljša inovacija 9. slovenskega foruma inovacij je prejela inovacija polimerno vezivo za vodni avtoreparaturni sistem podjetja Helios TB Luz. Iskreno čestitamo vsem avtorjem inovacije in sicer Marjanu Ocepku, Mihi Košenina, Nataši Stražar, doktorju Bogdanu Znoju in docentu doktorju Petru Venturiniju, ki ga tudi vabim na oder. Hkrati pa naj povem, izvolite, dobrodošli, da gre za napredno polimerno vezivo na vodni osnovi, ki omogoča izdelavo visoko kvalitetnih kovinskih in briljantnih nians premazov. Prosim, razložite nam te visoko kvalitetne kovinske in briljantne nianse premazov. Lepa hvala, z veseljem razložim, tudi prinesel sem nekaj pokazati. Za začetek bom pa povedal, da Helios sodi med vodilna evropska podjetja na področju vezavnih sistemov, skratka umetnih smol, polimerov in premazov. Istočasno pa sodi tudi med najbolj razvojno intenzivna podjetja v Sloveniji. Značilno za Helios je, da sodelujemo tako z akademskimi institucijami, kot tudi z gospodarstvom v Sloveniji in v tujini. In tudi tale inovacija je nastala kot plod sodelovanja dveh slovenskih centrov odličnosti na področju polimernih materialov in nanomaterialov in tudi vrhunske ameriške univerze, ki se ukvarja z materialom. Tako nam je uspel razvoj pametnega polimernega veziva, polimernega materiala, pametnega zaradi tega, ker se njegove lastnosti, reološke lastnosti se spreminjajo kot funkcijo pH-ja in v praksi to pomeni, da nam omogoča izdelavo takšnega premaza, ki ga imenujemo tudi efektni premaz, za zelo ali pa najbolj zahtevne industrijske aplikacije. Pri tem je pa naša inovacija pomembna zato, ker znotraj tega materiala so pigmenti, ki so ploščice pigmenta in te se urejajo znotraj, zato da dobimo takšenle zanimiv efekt. Helios je prijavil dve inovacije na tokratni forum inovacij, obe sta z področja zahtevnih rešitev in povezane z varovanjem okolja, tako da varovanje okolja je tudi ena od ključnih vodil za Helios. Nagrada bo pomembna spodbuda za inovacije, se pa zahvaljujem v tem trenutku tudi tako javni agenciji Spirit, kot tudi
Ministrstvu za gospodarstvo, razvoj in tehnologijo za organizacijo tega dogodka in tudi spodbujanje inovacij v Sloveniji. Obenem pa čestitam tudi vsem ostalim inovatorjem. Hvala lepa. Hvala tudi za to, da ste se potrudili razložiti zapleteno inovacijo na Sidomišljam vsem nam razumljiv način. Smo tik pred podelitvijo nagrade za drugo najboljšo inovacijo 9. slovenskega foruma inovacij. Inovacija, ki bo nosila ta laskavi naziv, pa je dispativni granularni material za dušenje vibracij in hrupa, ki so jo inovirali na Fakulteti za strojništvo Univerze v Ljubljani. Iskreno čestitamo. Avtori inovacije so dr. Igor Emri, dr. Bernd Stefan von Bernstorff in dr. Frank Bremer ter Andrej Kalamar, Marko Bek in Pavel Oblak. To je inovacija, ki omogoča optimalno izkoriščanje dušilnih lastnosti polimernih materialov in s tem optimalno znižanje vibracij in hrupa. Še več o tem pa nam bo razložil gospod Marko Bek. Prisrčno pozdravljeni in dobrodošli. Tudi ime vaše inovacije se sliši sila zapleteno. Najlepša hvala. V bistvu ni tako zapletena zadeva. Ukvarjamo se z razvojem polimernih dušilnih elementov, ki jih lahko v bistvu združujemo modularno, da dobimo neke kompleksne dušilne elemente, ki jih praktično lahko uporabimo posod, kjer imamo nek hrup, neke vibracije. Tipični primeri takih uporabnih, kjer bi lahko uporabljali to našo aplikacijo, so železniški transport, težki stroji, težke naprave, kjer nas motijo pač vibracije in hrup. Inovativnost te naše ideje je pa v tem, da v primerjavi z obstoječimi rešitvami mi izkoristimo lahko celoten potencial, ki ga nek polimerni material nam nudi in na ta način optimalno znižamo vibracije in hrup. Še enkrat hvala. Hvala lepa. Vam torej želimo čim več hrupa, zato da bo vaša inovacija čim večkrat uporabljena. Spoštovani in spoštovane, zdaj pa smo tik pred vrhuncem današnje podelitve, katera je najboljša inovacija po mnenju komisije 9. foruma inovacij. To pa je, spoštovani in spoštovane, inovacija z imenom brezdotična večfunkcijska kulturna kontrolna enota z možnostjo zaznavanja različnih gest. Inovirali so jo v podjetju Anigmoteh. Iskreno čestitamo in na oder vabimo avtorja inovacije, magistra Marka Čenčurja. Veste kaj, glede na to, da smo prej podelili 7 priznanj in da je ta zares najboljša, si gotovo zasluži vaš aplavz 7-kratno močjo. Vaše podjetje se imenuje Anigmoteh in če A spremenimo v E, dobimo enigmo. Meni se pa vsem prebranem še vedno zdi enigma. Ja, dobro ste to ocenili. To res imeti izhaja nekako iz enigme, skrivnost. Nekako na to temo smo tudi s tem imenom hoteli nakazati. Ne? Bi pa povedal mogoče 2-3 besede o tej inovaciji, ki je prejela to prestižno nagrado. Hvala, se vam zahvaljujem. Res smo počaščeni, da neko startup podjetje lahko v tako hudi konkurenciji dobi tako nagrado. Mogoče vas ne bi moril s tehničnimi detalji, rad bi povedal, ta inovacija ima 2 bistvena aspekta. Prvi aspekt je uporabnost. Vedno več je neke tehnologije, ki nas obkroža, vedno več je nekih stvari, ki jih moramo kontrolirati, moramo prižigati luči, centralno kurjavo, rulete, gor in dol. In to trenutno rešujejo na ta način, da na stene postavljajo neke komplicirane sisteme z nekimi tipkami, touchscreen in podobnimi zadevami, ki so precej neuporabne oziroma precej neprijazne uporabniku. Ne. Naša inovacija to reši na ta način, da lahko preko naše multifunkcijske naprave s preprostimi zamahi v različnih smerih, s preprostimi gestami kontroliramo več različnih stvari. To je zelo enostavno, zelo eleganten način kontroliranja tehnologije. Drugi aspekt je pa ta, da naš senzor lahko deluje preko vseh materialov, preko različnih materialov in lahko našo inovacijo oziroma naš senzor pokrijemo s kakršnikoli
materialom in je izgled praktično neomejen. Medtem, ko moja touchscreen tipke precej omejitev glede svojega zgleda, pač tipke mora biti tipke iz plastike, ekrani mora biti ekrani, ki se pač svetijo, je naša inovacija lahko poljubnega izgleda in se estetsko vklopi v kakršenkoli prostor, ker je dvojna vrednost naše inovacije in mislim, da je bilo tudi to odločilno za to, da smo dobili to nagrado. Hvala še enkrat. Skratka, bolj kot mahamo, več naprav prižgemo. Hvala lepa, iskreno čestitamo. Hvala. Hvala lepa tudi vam, spoštovana podeljevalca. Zdaj pa na oder zopet z veseljem vabim Nano Milčinski in Jožija Šaleja. Zapela in zaigrala nam bosta ljubezensko pesem, kako pak z naslovom Zakaj greš mimo. Ljubezensko pesem pa smo izbrali zato, ker brez strašne ljubezni in strasti gotovo ne bi bilo zmagovalnih inovacij. Zakaj greš mimo mojih vrat, ne trkaš kot takrat, davno nazaj? Zakaj ne stopi tvoj korak, čez moj domači prag, na noč nekoč? V mraku lesence so z menoj, a kje objem je tvoj, da me ogreje? Da v žilah mi vrila spet bi kri, kot tiste davne dni, ki proč so proč. Na noč se mi luna smehlja, bledolična gospa dol z neba, komu njene žarke najdam, ko sem sama, ta vam skozi noč. Do neba. Zakaj greš mimo mojih vrat, ne trkaš kot takrat, davno nazaj? Še kdaj na noč bo tvoj korak prestopil moj prag, kot nekoč srečo mi neso. Tako lesence so z menoj, a kje objem je tvoj, da me ogreje? Da v žilah mi vrila spet bi kri, kot tiste davne dni, ki proč so proč. Na noč se mi luna smehlja, bledolična gospa dol z neba. Komu njene žarke najdam, ko sem sama, ta vam skozi noč. Na noč se mi luna smehlja, bledolična gospa dol z neba. Komu njene žarke najdam, ko sem sama, ta vam skozi noč. Do neba, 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 do neba. Hvala lepa tudi midva čestitava vsem inovatorjem. Hvala lepa, Nana in Joži, do neba, torej čestitamo vsem prejemnikom priznanj in vsem, ki svoje inovacije razstavljate danes in jutri tukaj v Cankarjevem domu. Ja, zares veliko praktičnih poslovnih informacij, zanimivih podjetniških zgodb in nasvetov iz prve roke bodo delili z vami domači in tuji strokovnjaki guruji svojega posla v obliki predavanj in okroglih miz, ki se bodo odvile v okviru mednarodnega in poslovno-inovacijskega programa.
Programa potekata danes od 11. do 17. ure, jutri pa od 10. do 17. ure, in sicer mednarodni program v dvorani M1 in poslovno-inovacijski program v Štihovi dvorani. Dovolite še nekaj prometnih informacij po tem našem 9. slovenskem forumu inovacij. V predvirju se boste vsi potencialni podjetniki, podjetja v rasti ter inovatorji ter vsi ostali, ki želite uresničiti poslovni izziv ali podjetniško priložnost, lahko pogovorili s strokovnjaki na poslovnem in tehnološkem stičišču in na ta način okrepili svoje poznavanje inovacij v luči poslovnega okolja. Vabljeni tudi na častni sprejem članov v združenje ASI, in sicer aktivni slovenski inovatorji, ki bo v dvorani Lili Novi ob 14. uri. Podelili bodo plakete častnim članom, 4 uspešnim in prepoznavnim inovatorjem, Lenki Puh, Petru Slatnerju, Jožetu Lorbeku in Zmagoslavu Petriču. Če pa danes srečate hudomušne improvizatorje kulturno-umetniškega društva KIKS, se jim pridružite v animacijskem programu, ki so ga pripravili za vas udeležence in s tem poskrbeli za drugačno inovativno predstavitev razstavljenih inovacij. Nasmejte se z njimi, spoznajte inovacije, recimo v luči turističnega ali umetniškega vodiča, lahko se boste prelevili v neizprosne investitorje tveganega kapitala ali pa sodelovali na zabavnem kvizu. Ob tem pa boste spoznali tudi odlične inovacije letošnjega foruma. Bodi dovolj besed, naj zdaj govorijo inovativna dejanja, vabljeni na ogled razstave. Fotografi pa so me prosili, da vse prejemnike priznanj in tudi spoštovana podeljevalca še enkrat povabim na oder, zato da bo vse zabeleženo za medije in zgodovino. In sem prepričana, da se bodo najlepše držali ob vaši spodbudi. Srečno in inovativno vsem skupaj.